dan in pozdravljeni v delovnem podkastu Politiki. Z vami sva Barbara Žen in Suzana Kos, z nama v studiu pa danes Tilen Božič, nekdani državni sekretar na ministrstvu za delo, ko ga je vodila Ksenija Klampfer, pa dvakratni državni sekretar na finančnem ministrstvu in sicer v času Mateja Vraničar-Erman in Klemna Boštjančiča. Najlepša hvala, ker ste prišli. Hvala za vabilo. Morda bi začeli z eno obletnico, ki vam verjetno ni prav ljuba. Minilo je leto dni, odkar ste zapustili funkcijo državnega sekretarja na ministrstvu za finance. Lahko najprej razčistimo, ste bili odstopljeni ali ste sami se odločili, da greste po teh kritikah, ki jih je potem v koalicijskem vrhu davčne reformi namenil ekipi ministrstva za finance premier Robert Golob? Kako je bilo takrat? Ma zdaj, če je čisto na kratko. Razlog je v tem, ko enkrat predsednik vlade da tako nezaupnico, je normalno, da nekdo, ki je pač seveda na politični funkciji, naredi nek korak. Zdaj, če se tak korak ne zgodi, se lahko zgodi, da grejo zadeve tja, kjer te odgovornosti ne moreš iskati, ker niso za to krivi, če rečemo tako, in to je potem direktorat strokovni nivo. Zadeva je postala meni pač v neki točki jasna, kam gre, ker vendarle te zadeve so se pripravljale nekaj časa, vsi smo nekako vedeli, kaj treba pripraviti, koalicijska pogodba za moje pojme je solidno napisana, ima tudi vse te ključne momente noter, ki jih potrebuješ za sistem popraviti. Tekli so pogovori, usklajevanja, od tega, kaj bo na predstavitvi ne na zadnji na vrhu, do tega, kaj bomo komunicirali. Potem nekako tudi zvezde so se začeli poravnavati v pravo smer. Ni pa to enodnevni projekt. Tudi z vidika komuniciranja to potem, dokler to uvedeš in leto in pol lahko komuniciranje. Tako da tak zdrs, ki se je takrat zgodil, se je zgodil potom tega, da moram reči, da sem bil nekoliko presenečen na tem, kar je bilo po vrhu komuniciranega, tudi način, ker je bilo vseeno nekoliko drugače dogovorjeno. Pa komuniciral je takrat predvsem predsednik vlade Robert Golob. Ja, tudi s formacijo v zadnjem trenutku spremenil, no, to moram reči, tako da iz tega je potem najbrž šlo tudi nekaj nelagodja. Potem moje razumevanje je bilo, da morda gre zgolj za nek zdrs, ki se ga da sanirati, da moraš, da sem dobil na nek način tudi mandat za sanacijo tega, ne nazadnje sem šel v studijo ob 17, sem uspel potem tudi s poslanci se pogovoriti, ker je bilo nekaj negodovanja v tej smeri, da ena je bilo tam, druga je bilo, da rečemo, v javnosti. Potem se je pa zgodilo tako, ne, da se je, kako bi rekel, davčne zadeve komentiralo v enem formatu, da je, da mu rečemo, nekoliko lahkotnejšega tipa, ne, kjer se je komentiralo predvsem neke osebne okoliščine, razmerje in tako naprej. Potem se je v eni točki kar preklopilo na prenovo davčnega sistema, ki se ga je spet poimenovalo kot davčna reforma, ki v bistvu to ni, ti prenavljaš sistem, ne? Kar je že potem spet komunikacijska težava, se je nekako navedlo vse tiste spine, ki so se pojavili, zaradi težav v komuniciranju. Eno od spinov je verjetno tudi to, da so z gibanja Svoboda prihajale, z vrha gibanja Svoboda prihajale informacije, da ste vi delali povsem v nasprotju z navodile, ki ste jih dobili v kabinetu predsednika vlade. Tega spina ne poznam. Poznam tudi tisti spin, da se je name ustvaril pritisk, da ne odstopim in to se je začelo en dan potisne, ko sem jaz odstop že podal. Potem so imeli pa težave s tem, kako to skomunicirati in prikazati kot nekaj drugega. Tako da potem vidiš, da dejansko si se res pravo odločil. Ne? No in v konc koncu v tisti intervenciji, ki je bila, mislim, da je bilo, da je preverjeno, je potem skozi to lahkotno debato komentiranje spinno bilo rečeno, ja, za to je odgovorno seveda ministrstvo za finance in od zdaj naprej komuniciranje, prevzema tisti, ki je sploh do takrat komuniciral. In takrat se je pokazalo, da verjetno je nekaj drugega ali pa drugače zadaj, da te zadeve niso tako, bi rekel, ne stojijo ravno v tistem, kar je bilo interno tudi komunicirano, ampak da očitno so težave druge. In v takem primeru jaz sem prišel konc koncev z nekim dogovorom o sodelovanju, o tem, da bomo neki premaknili. Zdaj, če ni to namen, potem mene ne potrebujejo, ne? Je lahko kdo drugi tam brez težav, pa raje druge prioritete si postavi. Ne? Se pravi, dobili ste občutek, da ni želje po spremembah? Ja, mislim, da predvsem na ključnih zadevah. Ena izmed teh je zagotovo obremenitev nepremičnin, kar je v tistem trenutku bilo zelo posebno, kljub temu, da je bilo to večkrat povedano, spravo, ta informacija bila interno predebatirana in tako naprej, da na USZ je
pravne podlage ne veljajo več, so bile razveljavljene, so v začasni uporabi. Imamo kup težav na sodiščih, ko treba denar dejansko vračati zaradi določene samovolje na občinskih ravneh. Se je vedlo, da je to treba narediti. Ne? Je bilo, se pravi, ena izmed teh izjav je bila, da vse se ostane natančno tako, kot je. To je nerodna izjava, da si jo sicer potem v nekem tem zanosu, če je bila izrečena, nekako umestiti v prostor in gremo potem po tisti liniji, da rečemo, ja, sej v bistvu gre konceptualno za podobno zadevo. Obdemčujemo nepremičnine, bo prihodek občin, seveda to vse stoji, ko prinosa z, ampak je pa potem ustroj popolnoma drugačen. Gre se na vrednost, gre se na nek pregleden sistem, gre se ne na zadnje, na zavezanca, ki je tisti, ki je lastnik. Ne? To so pa tiste bistvene razlike v tem sistemu, ki ga bo treba seveda spremeniti. Ne? Kako vidite, zdaj se spet govori, ne? Nekaj časa je bilo vse spremenjeno glede davčne reforme. Potem pa so se odločili, da ustanovijo strateški svet za davke in delovno skupino za davke in kolikor imamo informacij, v bistvu gre samo za debato o posnetku stanja, za izdelovanje posnetka stanja na davčnem področju, kar je pa itak že vse znano, bilo je znano pred letom dni, imamo posnetke stanja, ki jih objavlja tudi v letnem poročilu OECD. Kako se vi to predstavljate? Ja. Zakaj je to? Se hoče izogniti fiasko, ki se je zgodil pred enim letom? Ne, tu gre morda za iskanje neke zaslombe. Res je, znano je, kaj treba delati. Ne nazadnje, že ko sem bil prvič na ministrstvu za finance, vsaj področje dohodnine, smo takrat naredili eno dobro zadevo skupaj z OECD, so poslali enega zelo dobrega analitika, tudi enega, to se pravi, trije so bili nekako so sodelovali takrat z nami na tem področju, identificirali smo, kje so težave, smo to zračunali, podkrepili. Nismo se ukvarjali s tem, kakšne točno bo rešitve, ker to moraš sam vedeti, ne? Če pričakuješ, da ti bo tujina to povedala, pa že se tega ne lotiš. Ne? Se pravi, ta del je bil narejen, kar pomeni, tu naprej se začne graditi. To je vstopna točka za prenovo sistema dohodnine. V tistem delu je bilo malo naslovljen tudi davek na dodano vrednost, ker pa kakšnih bistvenih sprememb, se pravi, ne moreš delati, ker gre za evropsko sklen sistem, se pa lahko ukvarjaš s tem, zakaj so določene stopnje znižanje, ali je to razumno, katero politiko zasledujemo, kaj hočemo s tem omogočiti državljanom in koliko to stane. Področje davka na nepremičnine je pa zadeva, ki je pa zelo dolgo brada. Govorimo o desetletjih dela na temu, zanalizirano je bilo že vse, kar je mogoče. Evidence, po mojem vedenju, so relativno dobre, bi se dalo iti korak naprej in zadevo tudi seveda upeljati. Je pa res, da kaj pa vem, tu se vedno neka interesna situacija zgodi, ko dejansko more potem kar predsednik vlade poseš noter, se pravi, ko zadeva pride predaleč, lahko samo tam prekinite. Kdo so te interesne skupine? So to kaj najbogatejši, tisti, ki bi bili bolj? Ne, jaz zdaj tako, moj pogled na to je dvojen nekako. Prva zadeva, tudi izjemno pomembne odločitve na vladni ravni se včasih sprejemajo iz popolnoma trivialnih razlogov, z neke čisto osebne izkušnje, osebnega pogleda, osebne informacije, ki jo nekdo nekomu na izvršni poziciji prinese. Druga zadeva, ki je tukaj dosti pomembna, je osebnost, se pravi profil. Morate vedeti, da na takih funkcijah, vsaj kot je moja izkušnja, ki so zelo izpostavljene in tudi nekaj čim predstavljajo nek status, se najslabše lastnosti se nekako bolj razbohotijo. Tiste, ki imaš dobre, se pa skrčijo. To pač tako je. Ne? In istočasno to na nek način vpliva tudi na zmožnost neke racionalne presoje, nekega pogleda. In ko ti to v bistvu vse skupaj zamegli, je potem običajno vpliv neke zunanje skupine, tu jih je lahko več, gre lahko za tiste, ki imajo veliko premoženja v lasti, bodi si potom se pravi vračanja premoženja, ki je bilo zapnenjeno pred časi, bodi si nekih zgodb privatizacijskih, bodi si česa tretjega, ki potem lahko predstavljajo neko, aha, ja, zaradi tega pa treba to tako narediti. Ampak jaz še vedno mislim, glede na obremenitve, ki bi bile predvidene, to ni problematično. Bolj se mi zdi problematično to, da vsaj, kar se tiče interesnih skupin, da bi mi naenkrat prišli do enega sistema, ki bi morda bil pa preveč pregleden. Se pravi, govorimo o tem, sledimo lastniku, vemo, kdo je lastnik in ga v tem obziru začnemo obravnavati. In potem se ti v neki točki začnejo seveda porajati tudi druga vprašanja, ko imaš enkrat, se pravi, sistem finančne uprave pred očmi, ko se začne spraševati, odkot to premoženje. Ne? To je pa po mojem ena izmed
težav, ker prvo se pogovarjamo o uporabniku, tle se pogovarjamo o lastniku. Ne. In nekaj se da to skriti, ampak več kot toliko posebej. Mladina je že objavila pač neko analizo na podlage podatkov GURS-a, kako je skoncentrirano nepremičninsko premoženje v Sloveniji. Tako da, če bi želeli slediti, ne, odkot tem ljudem tako premoženje, bi lahko na FURS-u to že počeli. A veste, seveda se da. Zdaj, izjiv je en drugi. Pri davčnih zadevah je ponavadi treba postaviti sistem, ki je pregleden in robusten. In ta sistem mora omogočiti, da delavci, ki so na finančni upravi, se pravi, ne, niso dolžni tega delati po nalogu, po iniciativi in tako naprej, ker se stvari čudno obrnejo. Te stvari morajo, sistem mora biti tako narejen, da nekako povzroči inercijo, da te stvari same gor priplavajo. Jih zazna sistem, če je prišel v sistem, mora iti automatično v obravnavo, vsaka obravnava mora imeti neki epilog, mora biti neka revizijska sled. Če je pa to ad hoc, se pravi, vi rečete, zdaj bomo pa to raziskovali. Ne? Bomo pač raziskovali. Tle je neka metodologija, nek pristop, ki je seveda vedno ga možno prilagoditi in je seveda potem tudi odvisno od vsakokratne dinamike, tako javne kot politične, ker vendarle zadeve tukaj so, smo ga nekih časih te Instagram politike, ne? To traja neka prioriteta, včasih traja še celo manj kot en dan. Če trajen teden je že veliko, po dveh tednih sploh ne veš več, da se je zgodila. Ne? In zdaj za take zadeve, ki so pa sistemskega tipa, davke na nepremičnine, davčni sistemi in to, to so pa sistemi, ki imajo silovito inercijo, treba jih vzdrževati, ta zadeva mora teči in mora biti postavljena tako, da je takih bodisi posegov, bodisi potreb po kampanjskem delovanju čim manj. Ko govorite o tem hipnem odločanju predsednikov vlade, da je potrebna tukaj močna odločitev, da se vendarle nekaj spremeni. Del vas v treh vladah imate občutek, da je iz vlado v vlado slabše ali je to? Ma, težko bi jaz rekel. Jaz mislim, da se je nek občutek, se pravi kot nekoga z financ, moram reči, da mi je bil pristop tako z vidika analitike, strateškega uvida in tako nekega družbeno odgovornega pristopa, bil takrat všeč recimo pri Mramorju, potem nekako Spavraničev je to nadaljevala, potem je prišel takrat profesor Bertoncelj, tam se je že videlo, da se pravi stvari začenjajo bežati spod rok, res je, da je bila to vlada takrat predsednega, se pravi, je bil Šarec takrat, jaz moram vendar le reči, da kljub temu, da je bila manjšinska vlada, ne, tam, ko si stvari prinesel, razložil in tako naprej, so se premaknile. In meni je bilo tako na nek način skoraj da fascinantno, da takrat se je stvari določene dalo speljati, ne, pol prideš pa v neko tako, ko ima res neverjetno politično moč in se kar ne premakne. Ne. Potem se postaviš v bistvu v dva vidika. En je ta vidik osebnosti, načina vodenja, ne. Se pravi tu vendarle neka karizma, ki je sicer strahovito inteligentnega človeka, če se osredotočimo na predsednika vlade, ki istočasno ima vendarle neke, da rečemo, če ga psihološko pogledam, gre za neko morda vidik narcisa, glede na pojavljanje, gre tudi za morda nek vidik, da ne bom preveč grozen, ampak vseeno neke obrise enega Napoleonovega kompleksa in ko to potem daš skupaj na pozicijo, na katero je bil dan in ko potem še malo se mi zdi, da vendarle, veste, marsikdo od nas je bral Machiavellija, ne? Sa si ga bral kot zgodovinsko čtivo, ne? In ko njega gledam, njegovo operativo, ljudi okoli njega, tudi do zdaj, ko je zdeloval, mi to deluje dosti, da je on to imal kot priročnik, ne? Zdaj, za takšno funkcijo, s tako politično močjo, je pa to nerodna pozicija, ne? Dajte še definirati, kaj smo zdaj pač pri analizi delovanja premijeja, ne? Mene recimo, ali pa najo je zelo presenetena informacija, da se je po vsem tem, kar se je zgodilo gospe Marti Kos, ki se je odločila zapustiti stranko, ker se ni strinjala z načinom delovanja in vsem tem, kar se je dogajalo, potem, ko so v bistvu prisilili, da je vstopila v svoje kandidature za predsednico republike, da se grejo z njo pogovarjati, če bi nastopila na listi za evropske volitve Gibanja Svoboda. Sploh človek ne more razumeti, kako lahko nekomu sploh pride na misel, da se gre pogovarjati s človekom, ki ga je prej ponižal. Ma ja, to težko komentira, zanimivi so to vzgibi. Jaz moram reči, da kar je recimo mene presenetilo glede na prejšnjo vlado, ki je delovala v nekih posebnih okoliščinah z neko ekstremno
stopnjo operative v tem smislu, da je šla kora atrakčju vse, ne? Da se je potem v nekem obdobju, ki je bilo mirnejše. Je bila sicer energetska kniza, ampak ni to primerljivo s tem, ne? Ohranilo tudi za strateške zadeve isti vzorec delovanja. Se pravi, danes se odločimo, jutri mora biti. Za strateške zadeve jih je treba razmisliti. Je treba vedeti, kaj se bo delalo in zakaj se bo delalo. Ne? Ni samo, da veš, kaj povedati, moraš vedeti, kaj bo. Ne? In tu včasih se mi zdi res ta vidik na eni strani jezika pred pametjo, drugi vidik pa ta, da morda se res preveč ukvarja s tem, to sem zasledil v neki izjavi, ki me je čisto presenetil, ne, v čem je razlika, ko je predsednik takrat komentiral razlika med gospodarstvom, pa to vlogo. In to vlogo je definiral kot to, da tukaj pač se na nek način, če bom malo parafraziral, ne, ne moram otočen, ampak z željami ljudi, ne, in to probaš uresničiti. Se pravi, ti se ukvarja z anketami. Mislim, ti si tukaj zaradi potreb ljudi, in družbe. Za želje je potem, če ostane. Ker imaš dovolj izzivo za rešiti potrebe, ki so na mizi, to je pokojninska reforma ali pa pokojninski sistem, imaš dolgotrajno oskrbo, imaš zdravstveni sistem, imaš davčni sistem, kako boš vse to skupaj financiral. Ne? In se pravi, da ti se začneš željami ukvarjati in da miriš ves čas tako na nek način temperaturo, mi to je na druga skrajnost od tiste, ker en način, ki smo ga tudi merili že v preteklosti, je dosti spomenil na to, da se nekdo preveč nanaša na informacije obveščevalnih in podobnih služb. In to te spravi v neko anksioznost. Ne? To je pa ni zdaj na to naslon, ne? Pa je naslon na pule. Ne? Se pravi, kaj pravi čas? Kde mu to vprašati? In potem dobiš pule in reči, aha, to bo naša smer. Ja, ma, vedeti, ne, kam je treba iti, je vseeno se treba zelo dobro poglobiti in ugotoviti, a je to res to, kar se potrebuje. Ker načeloma ljudje vejo, da je treba nekaj narediti, ne vejo točno kaj, bodo pa, če bojo zadeve korektno narejene s komuniciranje, prepoznane kot tisto, kar je bilo treba in če, je to to. Če drži vaša ocena, da se pač dela samo na javno mnenje, potem lahko že kar rečemo, da v bistvu davčne reforme ne bo vsaj take, ki bi bolela. Ne? Ma, zdaj, vedno je možno, da se tako zadevo spelje. Težava je samo v tem, da če greš v prenovo sistema, takrat je bilo predvideno dva, če rečemo temu, kapitalca. Ostalo je bilo bolj drobnarije. Ena dohodnina, drugo je bil davek na nepremičnine. To sta dva zelo velika zalogaja. Za tako zadevo, da ti implementiraš, takrat, ko spremeš, se bi to hoteli zdaj narediti, bi oni mogli do konca leta sprejeti te zakone. Eno leto traja prilagajanje, to pomeni, da finančno pravo mora pripraviti sistem, finančno ministrstvo in vsi ostali morajo hoditi po terenu, narediti ročo, ljudem razložiti, zakaj je to, kaj bo to, kako se bo to delalo. Treba je potem sodelovati s programskimi firmami, zaradi tega, da bojo nudili ustrezno informacijsko podporo podjetjem, ker obračun plač je ena izmed najbolj neuralgičnih zadev, ki se tebi lahko v firmi zgodi. Da ti spremeš zakon decembra in da ti začne veljati januarja, naslednje leto in da so napake v obračunu plač, to je ena zadeva, ki se res ne sme zgoditi. In ko greš ti na nov sistem, kljub temu, da ta bi bil enostavnejši, bolj pregleden in tako naprej, tudi bolj intuitiven, konc koncov, ne? Še vedno to je eno leto, ko se mora zadeva mediti. In šele potem, govorimo potem mi tu o prvem 26. Ne govorimo več, koliko prej prvi 25, čeprav predsednik vlade je rekel prvi 24, kar nas je v tistem trenutku tudi nekoliko spravljala v posebno situacijo, ker vendarle, ko delaš take stvari, moraš imeti na strani tudi stroko, pod to stroko spadajo tudi računovodje, finančnik in tako naprej. In ko ti priješ, da računovodje in on marca meseca zve, da ti sicer ne veš točno, kaj boš delal. Mislim, rečeš, šlo se bo na nov sistem. Rečeš, nekje proti koncu leta bo sprejet zakon, vi boste pa mogli vse na novo, kar se tiče dohodnine, računa plač, narediti januarja meseca. Mislim, kaj nima že dovolj svojih problemov. Takrat zgubiš podporo. In tudi dobijo na nek način, se mi zdi, predvsem stroka, pa tudi ljudje občutek, da te so pa res v nekem steklenem ali pa ne vem, slovno koščenem stopu. Če ne zastopiš, koliko cajta traja proces, da ga pripelješ od točke A do točke C, ne, pravi tanki recil, je to neroden vidik. A imate torej občutek, da je že za spremembe prepozno v tem mandatu? Ker slišati je marsikatere želje, kaj bi se želelo še. Ma tu je vendarle politična moč še vedno zelo velika, kar pomeni, da možno je politično to speljati. Zdaj, ne glede na to, ali bojo speljali ali ne bojo speljali, ne, glede na rejtinge, se bo ta zgodba zaključila kot se bo. Kar pomeni, da če so že tam, bi bilo dobro, da kakšno zadevo pripeljajo do konca, tudi če morda komunikacijsko ne bo dovolj dobro podprta,
Ker bo pa morda kdo jih srečal čez 10 let na ulici, ne? Pa tako, ko je bilo, ko so naredili reformo, takrat v Nemčiji, rekel, pismo, vi ste pa vedeli. Kaj bo treba raditi, ste omenili, ne, stroko, dr. Mojmir Mrak, ne, je premijer napovedal, mislim, da novembra na srečanju gospodarstva, rekel na Brdu pri Kranju v okviru v organizaciji Gospodarske zbornice Slovenije, je napovedal, da bo do marca, ne, tako nekako v prvem četrtletju, pripravljen osnutek davčne reforme. In dr. Mrak je pač rekel, da se v 3 mesecih resne davčne reforme ne da pripraviti, da je pozval je tudi k pripravi davčne reforme skupaj s pokojninsko in zaključil svojo misel s tem, da bi v trenutnih razmerah raje videl, da se davčne reforme sploh ne bi lotili, ker bojo naredili več škode kot koristi. Drži, jaz bi samo to z enega drugega zornega kota osvetljil. Kaj je po mojem glavni razlog, da je ni možno narediti? Ne, kaj je tisto, kar je objektivni razlog, da tega ni možno narediti. Prej kot politična, kjerakoli ta zadeva, ki smo jo preomenili. Najprej moraš vedeti, kaj hočeš. Kaj to pomeni. Zadeva je relativno preprosta. Se pravi, davčni sistem, postavi davčni sistem je obrt. Veš, kaj je treba, veš, kako se ga naredi. Ti narediš sistem. Zato, da ga dokončaš, moraš na koncu vedeti, kakšen bo zajem. To je pa potem stvar kalkulacij, davčni stopen in tako naprej. S tem boš ti financiral javne storitve. Zdaj, prvi korak, da ti to lahko narediš, je, da se greš pogledati javne storitve, ki jih imaš in rečeš v redu. Pokojnine so trenutno 10% v BDP, spontani scenarij 12, 13, 14%, ne vem, BDP-ja, ne? Dolgotrajna oskrba, če jo mislim imeti zares, bo to 3-4% BDP-ja. Zdravstvo, verjetno 9-10% bo znašalo v neki točki. Potem obrambo bi imeli 2% BDP-ja. Imeli bi šolstvo, imeli bi znanost, seveda tudi kulturi bi dali svoj del. Imeli bi seveda tudi konc koncov ne nazadnje policijo. In ko ti začneš te odstotke seštevati, na koncu po spontanih scenarijih, tako kot se zdaj peljejo zadeve, ker jih ne povezuješ horizontalno skupaj, ugotoviš, da teh odstotkov, ti v 100% že skoraj zmanjka. In če to sešteješ skupaj, ugotoviš, da mi tudi, če uvedemo sistem, ki je primerljiv z danskim, ne, ker imajo daleč, če rečemo, oziroma, čez 50% predstavlja davčni zajem, pri nas je med 37 in 38% v BDP, ne, mi tega nismo sposobni sfinansirati. In če ti tega nimaš razčiščenega in temu jaz rečem nek družbeni dogovor, ne, ki ga ti po možnosti probaš sidrati na ekonomsko-socialnem svetu, kjer poveš srednjeročni scenarij za pokojnine, tako, zdravstvo tako, dolgotrajno skrbo, tako se vse te glavne agregate. In ko imaš to zadevo zloženo, pomeni, da približno veš, kaj boš delal in potem ni težava zaključiti tega dela numeričnega, če se tako izrazim, davčne reforme, ki bo potem to na nek način probala vzdržno financirati in boš v tistem trenutku tudi znal ljudem razložiti, zakaj. In ko imaš to narejeno, pol veš, bo treba davke dvigniti, jih bo treba spustiti, ostanemo tam, kjer smo. Ne? Mislim, da ste enkrat za delo, ne, že ko smo se pogovarjali, ocenili, kakšna je razlika med davčnim zajemom, ne, in porabo, mislim, da ste govorili o 2 milijardah evrov razlike, ja. Ne, in zaželeli svojim kolegom, ki so ostali na finančnem ministru, so takrat veliko sreče. Ne. Ja, to je ena taka malo nerodna reč. Če pogledamo zdaj tako, trenutno smo v situaciji, ko je trg dela pregret. Mi tašne stopnje zaposlitve je ne pomnimo. Denar leti noter. In je treba računati, znotraj davčnih prihodkov največ pride noter skozi dohodnino, seveda pa skozi socialne prispevke, še toliko več. Smo konc koncev prvi na nek način znotraj OECD-ja po deležu v BDP-ju, to je nekih 60% recimo vseh davčnih prihodkov, ki so vezani na trg dela. Zdaj, še vedno imamo, ne vem, 2 milijardi primankljaja, ne? Pa smo v super kondiciji, če rečemo gospodarsko. Zdaj, če trg zaniha, tu odletijo stotine milijonov do milijarde. In mi smo izjemno, ko se po eni strani reče, da je delo preobremenjeno, sočasno drugi problem je makroekonomsko izgledanje pa z vidika javnih financ, silovita odvisnost od teh dajatev. Ker tam, ko zanihaš, zanihaš za milijarde. In če ti zdaj nisi sposoben vsaj približno držati pri pregretnem trgu dela, pri solidno stoječem gospodarstvu, prihodkov, odhodkov, uravnoteženih, je vprašanje, kaj se bo zgodilo, ko pride do nehaja na vzdo, ker mi vendar smo malo odprto gospodarstvo. Ko Nemčija zaniha 1-2%, oni se ukvarjajo, joj, kakšna recesija, kaj se dogaja. Mi nehamo, konc koncu na trgu dela plus minus 100 tisoč zaposlenih.
takega, recimo v deležu, koliko je to zaposlenih, ne preživi praktično dobena država, razen malih odprtih gospodarstv, ki so sposobni to nekako absorbirati, te šoke. In zato pa rabiš ti rezervo in je ne smeš kuriti, takrat, ko si pregret. Ne? In samo še, da dokončam to misel, težava s tem se je začela ob tistih spremembah, ki so začele veljati, se pravi, 2005 oziroma 2007, ker je pa takrat bilo zelo dobra klima gospodarska. In oni so porabo, zvrej davčni sistem, numerični del, so nakalibrirali na pregreto gospodarstvo. So rekel, evo, zdaj nula, super. Ampak potem je prišel Mihaj. In ko prišel Mihaj, so se odprle škarje. Mi smo v bistvu potem v, koliko bilo tistih pet, niti sedem let ni bilo, ko smo pobrali si gordo ga, pa to je bilo 2009, do 2014, 2015, je bilo približno 25 milijard dodatnega dolga. Zdaj od tega ene 20 milijard odpade na napačno kalibriran davčni sistem, premajhen zajem, glede na potrošnjo, ki jo hočeš imeti, pač imaš prevelike ambicije. In od tega 5 milijard je padlo na sanacijo bank. Kar pomeni, da rečemo, kje je slon, ne, te enkratni izdatki, ki so, se ti zgodi korona, se ti zgodi sanacija bank, se ti zgodi energetska kriza. To so poplave, to so enkratni izdatki, ki jih ti saniraš, to ni problem. To bo proračun absorbiral, ne, oziroma javne finance bodo absorbirale v času, če boš imel to osnovno dinamiko pravilno postavljeno. Ne. Ko smo že pri obremenitvi dela, Robert Golob je minuli teden tistim, ki se ukvarja s pripravo davčne zakonodaje, naročil, naj se lotijo še enega vročega kostanja in sicer normirancev. In po vaši oceni to sploh glede na to zdajšnji odziv javnosti, vsakič, ko so se napovedale spremembe, to kakorkoli mogoče nasloviti, delo obdavčiti oziroma obremeniti enako? Ma, zdaj tako, jaz takrat, ko sem bil še zraven, ko se je to takrat pripravilo, ta korektura je sicer drugačna od tistega, kar smo sprva predvideli, predvsem zaradi tega, ker se je takrat minister dogovoril ene stvari z NSI-em, kakorkoli se jih je pa že, pa vendar. Je treba vedeti, da glavne zadeve bo še... Kaj se je dogovoril, gospod Boštjačec, se je z NSI-jem dogovoril? Ta so bili pač dogovori na neki visoki ravni. Pričakovalo se je, da bo nek rezultat, ki se za moje pojme potem ni zgodil na tak način, ampak ne glede, zakon je začel veljati, ampak nekoliko slabše zastavljen, kot je bil sprva predviden, ker so se pojavili določene omilitve. Vendar, glavnina, mislim, večina se je osredotočila na to, koliko plačajo dohodnine. Ta del je za moje pojme relativno irelevanten. Ker glavni del bo zagrabil zdaj. Še ne zdaj. To pa zaradi tega, ker vam je pomembna osnova, od katere se odmeri dohodnina iz tudi ostalih razlogov. Prvi razlog je to, da to ti potem definira, koliko visoke prispevke boš plačeval, socialne. Če imaš ti, se pravi, večjo osnovo, ti to vpliva, koliko boš mogel plačevati. To je prvi ukrep učinek, ki ga bomo videli šele zdaj, ko so dali obračune. Zdaj boš šli izračuni tega, kakšen bo učinek te spremembe. Druga zadeva je pa to vpliva na položaj tako imenovanega neto razpoložljivega dohodka, ko ti pogledaš družino, rečeš, koliko imate pa vi kaj denarja, oziroma kako ste vi gmotno stojite. In v tistem trenutku potem se tudi spet te, da rečemo, normirano ugotovljena razlika med dejanskimi prihodki in normiranimi odhodki, uporabi kot indikator tega, kakšen je tvoj dohodek. In to bo vplivalo zdaj tudi zelo, po mojem, kar pošteno na obseg transferjev. Ne? Tako da jaz pričakujem, da zdaj, ko so bili v dani obračuni, zdaj je treba pogledati podatke, kaj bo to potegnilo, kaj bo to sploh naredilo, kako bo to vplivalo konc koncev na normirance in potem videti, je treba še kaj, je to premalo ali ne. Tako da jaz mislim, da to je področje, ki predstavlja težavo, iz več razlogov je nerodno. Tudi z tega, ker konc koncev tisti, ki je normiranec in plačuje več kot 90%, jih plačuje pač minimalne prispevke, je težava, ker imaš zelo nizko zavarovan dohodek. Karkoli se tebi zgodi, imaš težavo in ti in tvoja družina. Ko se boš pokojil, bojo drugi plačevali konc koncev zate preko solidarnostnega sistema. Ne? In zdaj vprašanje, ni problem, če se mi kot družba za to odločimo. Se pravi, rečemo, gledajte, podjetniki so nam pomembni, iz tega razloga bomo imeli te pa te ugodnosti, ker imajo tudi te in te obveznosti in kot družba smo pripravljeni to podpirati na ta način. V redu. Ampak izziv je pogosto v tem, da podatki niso tako nazorno predstavljeni, razvidni in je potem neka utvara, ker tudi ponavadi prevlada v komuniciranju tisti, ki je bolj glasen, ni nujno tisti, ki ima dejansko razdelana dejstva in okoliščine. Tako da ena ali druga smer je možna, smiselno je le, da se pogleda dejanske podatke in se pol sprejema odločitev.
bi mogoče še kakšno besedo rekli o davčni reformi. Mene je presenetil, v delu smo imeli ta teden članek o tem, kako zagotoviti delovanje pokojninskega sistema, vzdržnost pokojninskega sistema. In je kolegica zapisala, da na eni strani ministrstvo delo zagovarja, da je cilj blaginja upokojencev in hkrati vzdržnost blagajne. A gre to sploh skupaj, ker si želijo višjih pokojnin, a je to možno, mislim, glede na to, kar kažejo trendi in napovedi nekaterih ekonomistov, ja. Da se bo pač poseglo v prvi steber, a ne? Ma glede na, da rečemo, mojo primarno providenco, ki je finančna, ne, na to gledam vseeno za nekega drugega zornega kota, se pravi, zakaj imamo sistem, ne? Se pravi, prvo vprašanje, a imaš ti sistem zaradi sistema, a imaš sistem zaradi ljudi, ne? In zdaj prvo si odgovoriš, ima sistem zaradi ljudi, ki jih pač servisira zato, da nekako normalno preživijo na stara leta. Zdaj, se pravi, ti tega ne moreš gledati skozi to prizmo, ki bi bila nekega kriznega financira, ki prej bomo porezali. Ti moraš reči, toliko rabimo in zdaj moraš začeti gledati, kaj boš vse mogel narediti, zato da boš to lahko plačal. Ti se pravi, moraš začeti kvarjati z dodano vrednostjo, se pravi, kje v gospodarstvu boš ustvaril neke pogoje, se pravi, z vidika administrativne podpore, z vidika, ne vem, subvencioniranja, stimulacije in tako naprej, da se bo potem to plačevalo. Na tak način se mi zdi neka razumna smer. Istočasno je treba vendarle potem tudi vedno paziti, kdo pije, kdo plača, se pravi, vendarle je to zavarovalni sistem, zavarovalniški, je sicer močna solidarnost not, ampak treba je upoštevati, koliko kdo plačal, ker če to zgubiš, potem ni več neke razumne motivacije, zakaj bi nekdo ta sistem uplačeval in tu imamo določene družbene skupine, ki tam noter so v boljšem položaju. Če grem začunati, koliko je nekdo prispeval, pa kaj vam dobiva, če vzamemo recimo področje podjetnikov, se pravi SP-ev, ki so plačevali pretežni del svoje delovne dobe minimalne prispevke, če vzamemo nenazadnje tudi kmete, ki so plačevali manj, seveda z določenim razlogom, ker je bilo takrat drugače predvideno, da se bojo stvari razvijale, ne, je treba to vzeti za kup, ko se potem računa. Je pa ena stvar, ki se pogosto pozablja pri pokojninskem sistemu. Jaz pokojnino štejem kot nek rezidual. Da priješ ti do pokojnine, je smiselno pogledati košarico upokojenca skozi njegovo življenje. Od upokojitve, ne, rečemo, do smrti. Ko se tako upokoji, kakšne ima potrebe potem in tako po letih. Zakaj? Zaradi tega, ker ti moraš določene stvari pogledati. Če imamo mi solidno javno zdravstvo in ga on ne rabi plačevati svojega žepa, ne rabi tako visoke pokojnine. Če mu ti omogočiš brezplačen prevoz, če mu ti omogočiš neke kakovostne storitve v smislu dolgotrajne oskrbe in na domu, da ostane dlje doma. In do tega, da dejansko je poskrbljeno glede prehrane. Do tega, da se druži, da ima neko socialno življenje in tako naprej, da bo dlje časa, se pravi, možgani delovali dobro, da bo aktiven član družbe, ne? Potem si velik del nekih stvari, ki jih načeloma lahko država zagotavlja bolj ekonomično, zaradi ekonomije obsega, zapakiraš v ta del, se pravi storitveni, in potem je pokojnina tisti del, ki ne veš tako bistvena, da je zelo visoka. Mora biti pač neka cifra, ki je razumna, da nekdo poleg tega, ker že mu ljudi država, potem dostojno s tem preživi. Zdaj, koliko pa to mora biti, je pa stvar izračunov in vseh ostalih politik, ki se morajo med sabo povezati in odfunkcionirati. Ne? Ker tebi nič ne pomaga, če ti jaz dvignem pokojnino za 300 evrov, če veš, da ni zrihtana dolgotrajna oskrba in bom jaz rabil za zasebno storitve 500 evrov na mesec. Sem šel 200 evrov minus. Čeprav na generalni ravni, če bi iz državnega proračuna verjetno šlo, ne vem, 200 evrov, za, če rečemo po glavi, ne, bi ti že uspel spostaviti nek razumen tak sistem. Je pa res, da se pravi, stvari se spreminjajo, tu mislim bolj tudi na nek geostrateški vidik, se pravi, kje mi delamo dodano vrednost, imamo izziv Evrope, ki naglo izgublja dostop do poceni surovin, do poceni energentov in mi nismo več tisti, ko imaš piramido, ne, bila Evropa tukaj in je se pravi vsem ostalim nekak, na nek način izvažala končne produkte, ne, dejansko si en, da rečemo, tanker surove rafte plačal s par cisternami destilata, ne, ali benzina, jet fuela, karkoli že,
tega, mislim, tudi Afričani so naredili svojo, eno izmed največjih rafinerij, če ne celo največjo na svetu, za oskrbo svojega rajona. Potem, ko dostopaš do drugih surovin, recimo železo, potem govorimo železova ruda, boksit in tako naprej, se ta predelave, te dele predelave vedno bolj vertikalno se kako bi rekel, povezujejo, že tam, kjer to dejansko kopljajo, zato da pridejo više v verigi dodane vrednosti, s tem Evropska unija izgublja ta del dodane vrednosti in mi smo iz tega plačevali standard socialne politike in tako naprej. No, in tu bo tudi treba nov razmislek, ne? Kako to plačati. Kako to plačati je zagotovo vprašanje pomembno, glede na to, da so demografske projekcije, da bojo stari predstavljali, mislim, da leta 2050-30% slovenske družbe. Mislim, da sem si prav zapomnil, ne? Pa veste, kako je, ne? Ponavadi gledaš tiste, ki imajo še večje težave od tebe, da vidiš, kako je problem rešiti, ne? Mi imamo vendarle, imate recimo Južno Korejo, imate recimo ne nazadnje to Kitajsko, to so veliki sistemi, da rečemo oba z več deseta pa nad 100 milijonskim prebivalstvom in tam se bo videlo, kako se bo oni to spopadli, ker bo ta problem pri njih še večji. Oni zato grejo v dosti več investicije v raziskave, razvoj, da rečemo avtomatizacijo, robotizacijo, digitalizacijo in tako naprej in imamo to možnost, da to gledamo. In potem probamo kakšne dobre primere prenesti k sebi, zaenkrat kaže, da bi to lahko bila ena izmed možnih poti, kako bi se to reševalo, ker ne nazadnje, če smo bili sposobni preživeti pred 500 leti, ne, res so bile razmere drugačne, ne, bi načeloma mogli biti sposobni tudi zdaj pri tej produktivnosti, pri teh tehnologijah, ki jih imamo, ne, bi bilo vsaj zaželeno ali pa normalno. Zelo izdelan pogled, Mate, bi si želel še te spremembe iz tujine prenašati, kdaj izboljšati nas sistem, vas še mi, kaj vstop v politiko? Ma, to je pa tako vprašanje, ko je, ko bi rekel, dosti zahtevno, izjemno veliko stvari potegne za sabo na poklicnem in tudi na zasebnem nivoju in s takim vprašanjem za se ukvarjati takrat, če do njega dejansko z neko verjetnostjo pride. Zdaj, zgolj samo glede tega, kar se je glede uvoza nekih tujih praks. Zanimivo je čim več tujih praks videti in jih razumeti, zakaj so take, kot so. Ker pol jih moraš pa ti tukaj ne copy-pastati, ampak implementirati. In pogosto imamo mi ravno ta izziv, tudi z evropskimi predpisi imamo to težavo, da pogosto izkopiramo brez, da bi točno vedeli, kaj je zadaj. In potem te stvari delujejo slabše, kot bi sicer. Ne? Ker sigurno po svetu so zelo zanimive prakse. Ena taka, recimo, ravno za javni sektor. Ne? Mi je zanimivo iz Singapurja, ne? Ko najboljših 10% študentov s faksom poberajo za javni sektor. Ne? Se pravi, tam je prioriteta, tam mora biti ključno znanje, so tudi boljše plače, ampak se pravi, oni so tisti, ki ta družbeni ustroj gradijo, ne? Je sicer tudi drugi politični sistem, to so daleč, treba razumeti še vsiko, ampak hočem reči, potem tam zadeve nekako znajo postaviti kurs, ga pelja in zaenkrat recimo so funkcionalni in tudi ljudje, ki so potem, če rečemo gospodarstvo in tako naprej, imajo neko zaupanje, da tisti, ki je tam, ima neko širšo sliko in dela svoje delo. Ne? Se pravi, ne menjajo prioritet vsak dan ali pa tako, kot ste prej rekli, da v bistvu nimamo prioritet, ker se jih sploh ne moramo slediti, ker se tako menja. Včasih se tudi večkrat na dan so se že menjali, tako da to vseeno. Ja. Zdaj, niste odgovorili kolegici Barbari, a ne, da ali ne, se pravi, dopuščate možnost, da se vrnete še v aktivno, neka politično življenje. Ma, jaz bom odgovoril na to na tak način. Marsikdo mi je rekel, že prej se ne da nič. Pol zdaj, ki se je tudi to zgodilo, ki smo ti rekli, sem da nič, ne. Ampak jaz po tistem, kar sem dal skozi, mislim, da se da. Ekipe so solidne, res je sicer, da se dogaja pospešena erozija po ministrstvih, ker tisti, ki so bili, da rečemo, varuhi sistema, odhajajo, ker nekako zgubljajo tisti elan, ki so ga vmes po enem zatonu, vmesnem, zdaj je prišla ta nekako bolj liberalno usmirjena vlada, se rekel, zdaj pa bomo, ne. Bolj neč. In to te malo zatoče, ne? In je verjetno tudi naslednji, ki bo prišel. On bo treba najprej posadke ekipirati, da bo sploh lahko začel vleč poteze, ker v Sloveniji smo majhna država, ti za take stvari rabiš veliko kritično maso možganov, moraš izkoristiti vse resurse in če jih uspeš zbrati na kup, delaš rešitve, ki niso dobre. Zato je tudi pomemben ta dialog na SSS-ju, ker ne glede na to, kdo, marsikdo to jemlje kot neko breme, moja izkušnja je bila, če smo jim mi poslali naprej
kaj hočemo narediti, zakaj hočemo narediti. Mate, so vse prebrali, vse so preštudirali. Ko so prišli tam, so te tako super zdribljali, da ko si šel ven, se kot zdaj vem pa nekaj več. Ne. In si vedel, ne da si morda naredil optimalno, ampak zagotovo pa boljše kot bi, če te ne bi oni tam par ur dribljali. Ne. Tako da to so take zanimive izkušnje. Nikoli ne reči nikoli. In me veseli, da je eden od najih gostov vidi še v politiki nekaj pozitivnega. Hvala. Najlepša hvala, ker ste bili najen gost. Mi pa se vidimo prihodnje delo.